Uroš, kaj bi rekel, zakaj morajo gledalke in gledalci gledati najino oddajo Moja dogodivščina? Ja, želel bi, da gledajo našo oddajo danes, ker bom povedal veliko zanimivosti o sami Beli krajini, kaj naj obiščejo, veliko naravnih destinacij, tudi kjer lahko družine preživijo čas v Beli krajini in da naj skupaj odkrivajo Belo krajino tudi posamezno ali v skupinah, da bodo se imeli vedno fajn. Drage gledalke in dragi gledalci, dobrodošli v oddaji Moja dogodivščina. Danes je z nami Uroš Novina, ustvarjalec Facebook strani Odkrijte Belo krajino, ki jo predstavlja na res izjemen način. Odkriva mikrodestinacije, tako naravne kot kulturne znamenitosti, tudi minikali, ki meni pridejo prav. S čudovitimi fotografijami nas obdaja, nekaj jih bomo tudi pokazali tekom oddaje. Boste videli, kako se prikazujejo v ozadju. Uroš, dobrodošel v oddajo Moja dogodivščina. Hvala, da si z nami. Manca, pozdravljena. Uroš, poleg tega, kar sem te predstavila, kaj še počneš? Vem, da tudi vodiš družbena omrežja za občino Semič, pa ni to samo to. Kaj še počneš? Ja, tako je. Družbeno omrežje za občino Semič vodim že od leta 2020. Sem pa tudi mentor računalništva in digitalne pismenosti, tudi digitalnih tehnologij. Tudi digitalno fotografijo na Zavodu za izobraževanje in kulturo v Črnomlju, na Ljudski univerzi. Sem pa tudi v Kulturnem domu Črnomelj, ki je spomenik državnega pomena, sem pa kot tehnik in kinooperater. Zelo zanimiva kariera na vse strani. Pa začniva s Facebook stranjo. Jaz sem te tako spoznala, ker si namreč zelo pogosto z njo pomagam. Veliko majhnih jezerc, ribnikov si mi že odkril skozi to. Najdem informacije pri tebi, potem pa grem sama obiskat. Kako se je začelo, zakaj si začel raziskovati oziroma ustvarjati to Facebook stran? Povej nam. Neka potreba je po spletni strani in Facebook strani za Belo krajino se mi je pojavila. Iz osebne izkušnje, ker sva z kolegom že zdaj približno 20 let nazaj, sva se odločila obiskati izvir reke Lahinje. In takrat še ni bilo Facebooka, Google še ni tako dobro deloval kot danes in sva se pač odločila samostojno iti na to pot. In sva prišla do ene vasi, reče se Veliki Narajec, in tam je pisalo izvir. Kolega Ribič je bil prepričan, da je to tam in potem samo sledimo tistim malim tablicam. In glavno je to, da sledimo tablicam in potem zavijamo enkrat, pa pridemo nazaj na glavno cesto, pa gremo nazaj, pa zavijamo spet pa spet okrog, pa spet pridemo na glavno cesto. In nekako je takrat se že tudi meni potihamo pojavilo neko vprašanje, če mi kot domačini težko najdemo takšne lokacije, kako lahko potem pričakujemo, da bo nekdo na primer iz Novega mesta, iz Ljubljane ali pa iz tujine našel te lokacije, na katere smo lahko ponosni. In potem pa je želja po temu je malce zamrla, ampak je v ozadju še nekako bila. Potem pa že tekom faksa, ko sem študiral, nekako sem se odločil, ampak ni bilo časa. Potem pa sem končno prišel do tega leta 2018, kjer sem prvo izdelal prvo spletno stran, potem se je pa že tudi tista, ker pač danes še moraš imeti zraven na Facebook, in se je pač tudi ustanovila Facebook stran. Moja velika želja nekoč je bila, da bo Facebook stran imela vsaj čez nekaj let nekje 1000 všečkov. Danes jih imam pa že krepko čez 11 000. Tako da sem zelo hvaležen za vsakega sledilca, ki skupaj z mano odkrivajo Belo krajino. Res je zanimivo. Sama sem jo odkrila nedavno, bila sem že večkrat tam, zaradi jezer seveda, pa vendar nisem je tako čutila, da bi bila to res neka destinacija v Sloveniji, kamor se lahko vedno znova vračaš, odkrivaš in odkrivaš mikrodestinacije. Všeč mi je pri tvoji Facebook strani in spletni strani seveda tudi zelo lepe fotografije dodajaš gor, tako da res vabi in k jezercem in izvirom, kot praviš, in tudi drugim mikrodestinacijam. Pa ko smo ravno pri teh mikrodestinacijah,
Daj nam povej, Uroš, ti, ker res poznaš Belo krajino dobro, kam bi nas še povabil tja? Tega je zelo veliko, vem, ampak če nam odkriješ par takšnih, ki so tudi tebi ljube. No, Bela krajina je resnično ponudi ogromno, predvsem naravnih destinacij, od izvirov Kalov. Najbolj znano seveda sta reka Kolpa, izvir reke Krupe, tudi reka Lahinja je dovolj znana, ampak je pa še mnogo drugih. Eden od tega si tudi ti obiskala, to je Divji potok pri Črmošnicah, v Črmošniški dolini, to je v občini Semič. Potem nad Črmošniško dolino je rekreacijsko-turistični center Gače. Pred kratkim, to je pa lansko leto, sem tudi sam odkril eno zelo čudovito destinacijo, je popolnoma naključno, to je pa imenuje se Krivi potok v občini Metlika, to se nahaja med 3 vasmi, Vidušiči, Drašiči in Železniki. In je popolnoma skrita lokacija, ampak je pa tudi to zanimivo, ker nekoč je tista voda poganjala tudi več mlinov. Danes sameva, se je pa res potrebno malo potruditi, da se najde. Ja, se take so tudi meni najljubše, ki jih je treba tako malo odkriti, raziskati. Kje pa dobiš informacije? Kako se znajdeš za tiste, ki jih še ne poznaš? Kje dobiš navdih, informacije, kam iti? Informacije mi tudi posredujejo preko Facebook strani. Potem moja mama in oče sta kolesarja, tako da ona dva tudi kdaj odkrijeta kakšno lokacijo, kjer jaz nisem bil. V resnici mi pomaga tudi internet, tudi na Google, na Google zemljevidih se občasno pojavi kaj novega, pa se pač odločimo, da gremo obiskati. Tudi pa odkrijem marsikaj naključno, se odpravim na neko destinacijo, pa se avto pusti dlje stran, ampak potem gremo pa, ali grem sam peš ali s kolegom, kakorkoli že, pa se sproti odkrije marsikaj. Ali pa na posameznih poteh, tudi Kraška učna pot, pa tudi Grajska učna pot in tako dalje. In mnogo je teh lokacij, ki se naključno odkrijejo. To mi je zanimivo, ko praviš, da se naključno odkrijejo. To bi tudi jaz želela skozi te oddaje Moja dogodivščina predati neko sporočilo gledalkam in gledalcem, naj se pustijo intuiciji, ko so v naravi, naj kar grejo. Čeprav imamo pogosto morda malo strah pred gozdom ali takimi nepoznanimi lokacijami, ampak ponavadi nas nič hudega ne čaka tam, ne? Ne, vedno vsi v Beli krajini pravimo, da vsi so zelo dobrodošli pri nas, ampak tudi vse obiskovalce, turiste in jaz tudi domačine spodbujam, da naj gredo peš, da pa naj ne gredo samo po tistih ustaljenih poteh, da se vedno lahko zaviješ nazaj na pot, ampak če pot nekje vodi, pa vidiš kakšno drugo pot, pa se greš lahko desno, pa potem spet prideš nazaj. Mogoče te lokacija preseneti, kar se je meni že večkrat zgodilo. Tako, sploh, ker imamo internet, Google zemljevidi so tudi meni najljubša aplikacija, bi skoraj rekla, ker se vedno najde, pa tudi vedno te lahko usmeri nazaj k avtu, nazaj do izhodišča, tako da je lažje. Malo bi se še pogovarjala o Divjem potoku. Preden sva začela snemati, sva imela kratko debato o tem, kaj se ne sme, česa se ne sme. Izredno lepa destinacija Bele krajine, kamor se bom zagotovo še vrnila. Bila sem samo enkrat, ko sem šla obiskat Zmajeva jama, se reče, mislim, da tistemu slapu. Pa nisem šla cele poti prehoditi, ker sem šla samo do slapu. A nam malo razložiš, koliko časa traja ta cela pot, ali je krožna, tako da malo več informacij lahko namignemo. Ob samem Divjem potoku tudi poteka učna pot, ampak ni krožna, vsaj zaenkrat ne. Vem pa, da se moja občina Semič dela na temu. Je pa res, da sam izvir Divjega potoka ni tamle, kjer se pač hodi, ampak se v resnici nahaja v drugi vasi. In izvir je tudi preprosto čudovit. Je pa to ena takšna lokacija, ki je skrita. Ni ravno povsod razglašeno, kje se nahaja izvir. Ni označen izvir, ampak je pa zelo zanimivo. In potem se tudi Divji potok sam se izteka v reko Črmošničico, ki ima izvir blizu Črmošnic, pod Gačah v resnici.
In same tisti voda, ki je nekoč poganjala zelo veliko mlinov. Ne. Tudi na Divjem potoku je bil nekoč dol niže, vzvodno je bil tudi mlin. Ne. Ja. To so destinacije, ki jih je vredno obiskati. V Divjem potoku je mnogo ogroženih živali, tudi mali rak koščakov je med njimi, tudi želve so notri. In je res potrebno paziti, kaj se tam dela. Ne. Česa se ne sme, nam povej? Ja, vse obiskovalci Divjega potoka seveda naprošamo, da edino za njimi ostanejo stopinje, ampak ne v potoku, ampak ob potoku. Tako, tako. Ja. To je res pomembno vedeti, da se znamo vesti v naravi, kaj lahko počnemo, česa ne. Marsikakšna voda nas vodi, da stopimo vanjo, da se ali osvežimo, ohladimo v poletnih dneh, tako kot so sedaj, ampak je treba res upoštevati, spoštovati, kako lahko mi kot obiskovalci, kaj lahko počnemo, kaj ne. Uroš, mi si bomo zdaj vzeli eno kratko pavzo, kratek odmor, kmalu se vrneva nazaj, ko bova dodala še nekaj idej za ljubke izlete v Belo krajino. Se vidimo čez nekaj trenutkov. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Danes z nami Uroš Novina, ustvarjalec Facebook strani Odkrijte Belo krajino in še kaj. Uroš, pojdiva nazaj k najnim izletom v Belo krajino. Prej pred odmorom si omenil Gače. Jaz sem bila tam zaradi tistega umetnega jezera, ampak Gače so veliko več kot to. Razloži, kaj lahko tam vse doživimo? No, Gače so najjužnejše slovensko smučišče in so tudi edino smučišče na Dolenjskem in v Beli krajini. So pa čudovita začetna destinacija, če želimo odkrivati velik del Kočevskega roga, ker Gače se nahajajo nad Črmošniško dolino, na robu Kočevskega roga. In same Gače ponujajo veliko aktivnosti, imajo tudi pustolovski park, kar je zelo primerno za mlade družine. Kot sem rekel, so pa čudovita začetna lokacija, če želimo odkrivati Kočevski rog, tudi Črmošniško dolino in potem se lahko seveda še spustimo dol v nižji del Bele krajine. Okrog samih Gač vodi tudi planinske poti, je veliko pohodnih poti, tudi za kolesarje imajo veliko aktivnosti, tako da je kar veliko tega za početi. Sploh so to zanimiva destinacija za družine, mlade družine, kot si rekel, morda za cel dan. Gremo tja, odkrivamo tudi poleti, ko ni snega, odkrivamo pustolovski park, te mikrodestinacije, o katerih sva govorila in bova še govorila, tako da mi je to zanimivo za tiste, ki morda niso tako raziskovalci, pa vendar želijo preživeti cel dan v naravi in so lahko zunaj, ali na kolesu, ali peš. Verjetno se tam lahko tudi kaj poje, tako da je res za cel dan. Ja, Gače imajo tudi gostinsko ponudbo, tako da za tiste, ki lahko čez dan raziskujejo Kočevski rog, potem lahko pridejo tudi nazaj, pa si kaj privoščijo za jesti. Odlično. Omenil si mi, da tudi odkrivaš stare kočevarske vasi. Ja. Ko že ravno govoriva o rogu, povej nam več. Ja, veliko vasi kočevarjev je bilo ravno na območju občine Semič. Večina jih je danes žal zapuščenih, ampak za tiste, ki bi želeli obiskati kakšnega lahko, seveda z spoštovanjem do zgodovine. Je pa tudi od Gač se lahko gre naprimer na planoto, ki je zraven, ni tako daljena, Ponikve, kjer so bili tako nekoč tudi kočevarska vas. Tam mislim, da si tudi bila, ko so dva jezera. Nisem še bila tam. Nisi še? Ne, No, me še čaka to. Da. In potem je tudi planota Golubinje, ki je pa malce bolj oddaljena, tako da se najde za marsikaj, za marsikoga. Za odkrivati, ne glede na to, kaj nam je všeč v naravi. Pojdiva še do izvira Krupe. Tam sem bila nekajkrat, vedno je tako lepo, tam ima neko magično energijo, se mi zdi, da ima. Ampak ni to samo izvir Krupe, spet imava tam pot, prosim, če nam razložiš. Sam izvir Krupe in tudi celotna Krupa sta del Kraške učne poti, od Lebice do Krupe, tudi v občini Semič.
Ob sami je kraški učni poti je zelo veliko destinacij, ki vodi je po seveda plitvem krasu, ki se vije čez Belo krajino. Je pa to ni zahtevna pot, celotno pot traja okoli 4 ure. Dragulj tega je seveda izvir reke Krupe, je pa ob sami poti še veliko zanimivosti, tudi Cerkev Svete Trojice, najgloblja je vrtača je na kraški učni poti, vrtača Vodenica. Imamo tudi kraško jamo Malikovec in je tudi leta 2019 je bila pa tudi sama pot podaljšana, ker se je nižja od izvira se je naredila brv in sedaj pot vodi ob reki Krupi do nekdanjega grajskega mlina in potem še naprej do kraške jame Judovske hiše, ki je prva paleolitska postaja v Beli krajini, kjer je nekoč živel pračlovek, in potem na koncu je tudi sam izvir Jamske školjke. Zanimivo, res kako veliko izvemo v nekaj minutah o Beli krajini. Pa dajva zaviti malo v vodne športe. Zdaj sem dobila misel, da se da v Beli krajini tudi s čolnom po rekah ali kako, ali po Kolpi. Mislim, da poznam nekoga, ki je bil na Lahini. Kako je s tem pri vas? Kje se da kaj? Na reki Kolpi in Lahini se načeloma da, ampak ne z motorji. Torej na ročni pogon. Na reki Krupi je pa sploh prepovedano kopanje, plavanje, za čolni se ne sme notri, tako da reka Krupa je popolnoma zaščitena glede tega. Ok, se pravi, nič ne smemo. Kot sva rekla na začetku, pustimo samo stopinje, pa še to očima. Se pa da na reki Krki, ampak to je morda že malo drugod. Odlično. Imava pa eno skupno, zelo zanimivo zgodbo o jami Pečenovka. In sicer to sem bila, mislim, da nekaj mesecev nazaj. Jaz sem bila tam v soboto, ti si šel naslednji dan v nedeljo in prvi dan je bil slab, naslednji dan ga ni bilo. To je, mislim, da prvič, da sem tako doživela presihajoč slap. A nam poveš malo več o temu breznu, kjer se ta slap nahaja? Ja, jaz sem v resnici šel v upanju, da bo še vedno voda tekla, ker sem videl tvoje fotografije na Facebooku in sva se s kolegom tamle odpravila, ampak žal vode je več takrat, nekaj malo je še curljalo v brezno. Je pa v predhodni Mlinški jami je pa tista jama drugače, je dovolj velika, da je tista preostanek vode požirala, tako da naprej pa žal v breznu Pečenjevka pa žal več ni teklo. Brezno se pa nahaja blizu slovensko-hrvaške meje, izza Krašnjega vrha v občini Metlika. Tako je, se zdi nekako na koncu sveta. Ja, približno. Da je, ko sem se odpravila iz Ljubljane proti tja, se res kar nekaj časa voziš z avtomobilom, da prideš do izhodišča, ampak res nekaj neverjetnega. Imaš občutek tam, kot da si sredi neke džungle in to tako dobesedno definicija moje dogodivščine temu, čemur je tudi naša oddaja namenjena. Tako da en dan vidiš vodo, drug dan je ne vidiš. Mislim, da celo pada direktno v jamo, da je tudi tem nekaj posebnega. Voda v Pečenjevku pada, tisto brezno je, če se prav spomnim, okoli 60 metrov globoko. Nekaj takšnega, ja. In potem voda notri tudi ponikne in gre naprej. Predhodno pa, kot sem že rekel, je pa Mlinška jama, tam pa v Pečenjevku teče samo, če Mlinška jama ne požira vode. Zanimiv, zanimiv. Uroš, povej nam, kaj je pa tebi najljubša destinacija ali pa par njih? Kam se najraje vračaš ali pa odpraviš? Kaj te najbolj nekako tako polni? To je v resnici težje vprašanje. Res je, res je. Ne vem, če se bi resnično odločil za neko pravno destinacijo. Zelo rad odkrivam nove destinacije, ker jih je vedno. Se pa tudi vračam na mnoge, ali tudi popolnoma praktične potrebe, ker pač je potrebno fotografijo posodobiti. So pa mnoge, ki pač jih samo rad obiščem. Izvir reke Krupe je eno takšnih, seveda, ampak to je samo zato, ker živim dokaj blizu.
Okay, Ja, okay. ampak rad se pa tudi vračam, kot sem že prej omenila, na Divji potok, zelo rad grem tudi po Kočevskem rogu, tukaj je del Bele krajine, tako v občini Semič in tudi v občini Črnomelj. Tako da vedno se najde. Vedno se najde nekaj novega, kamor se lahko vračamo. Kam bi pa lahko še potem povabil? Omenila sva Divji potok, Izvir-Krupe, Kraško učno pot, Gače, Krivi potok. Kam še lahko gremo? Zdaj, ob poletnem času, kakšno tako vodno destinacijo, kjer je dovoljeno, da se tudi osvežimo? Ja, to je bila seveda najbolj primerna reka Kolpa, po kateri je Bela krajina najverjetneje najbolj znana. Ampak ob sami Kolpi je veliko tudi destinacij. Ob sami Kolpi je veliko izvirov. Imamo tudi Dolenjski zdenc, imamo Fučkovski zdenc, pa se lahko tudi tam malce osvežimo, ker Kolpa se segreje med poletjem. Drugje pa za same vodne dogodivščine pa tako kot ti, obiščite Kale, izvire, izvir Lahinje je tudi čudovit. Potem so manjše, še manjše destinacije, razni Kali, Sodevske Kale, Radenske Kale, katere se tudi ti obiskala. Tudi tista jezera, kot sem prej omenil, na Ponikvah, tista so tudi dva čudovita jezera. A se sme notri? Je tako, da bi človek šel se okopati, osvežiti? Ni tako, veliko posebej med poletjem, se precej suši. Tako da ni ravno. Razen, če bi želeli imeti blatno kopel, ampak ne glih priporočamo tega. Velja, hvala Uroš za zdaj. Midva ponovno odhajava na kratek odmor. Vidimo se ponovno kmalu v oddaji Moja dogodivščina. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Danes z nami Uroš Novina. Uroš, govoriva o Beli krajini, opevava jo. Kaj bi rekel, v čem je drugačna, kaj ponuja turistom, kakšen turist naj pride tja? Povej nam malo. Bela krajina, osebno menim v svojih letih raziskovanja njene, da lahko ponudi mnogo vsakemu, ki jo obišče. Predvsem tistemu, ki si upa. Ker imamo veliko naravnih in kulturnih znamenitosti, zgodovinskih dejstev, ki so se dogajale v Beli krajini. In vsakega obiskovalca, tudi sam, ki jih srečam, vedno jim pravim nove destinacije, ki jih naj obiščejo. Predvsem pa naj bodo veliko samostojni, naj se resnično upajo odkriti. Malo po malo se z kakšnim korakom iz ustaljene poti se lahko odkrije marsikakšna čudovita zanimivost. In bi res spodbujal obiskovalce k temu, da naj skušajo vedno samostojno, tudi naj gredo na naše tice dobiti navdih, ampak naj gredo pa res samostojno. Bela krajina ima čez 20 pohodniških in učnih poti. Imamo čez 270 zabeleženih vodnih virov in izvirov. Tako da je mnogo tega. Imamo posamezne naselja, ki so resnično čudovita in vabijo vsakega obiskovalca. Tako da pot pod noge. Odlično. Pa pojdiva zdaj k še eni tvoji posebni dogodivščini, ki ti je zelo blizu, in sicer nočna fotografija. Povej nam vse o tem, kako se pripraviš, kaj rad fotografiraš, kaj potrebuješ za to, kako si odvisen od vremena, verjetno vse razloži. Ja, že od malega me je nekako navdihovalo nočno nebo. In tudi je pa, ko sem nabavil prvi fotoaparat, pa ni bil najboljši na tem svetu, daleč od tega, sem skušal fotografirati nočno nebo. Ni tako izpalo, kot bi želel, ampak so bili pa resnično začetki. Za samo fotografiranje po noči je potrebno primerno vreme, pa tudi čas. Po zimi je v resnici najlažje fotografirati, ker je noč vnaprej. Med poletjem se je potrebno odpraviti po 11. uri zvečer, nekje do 3. zjutraj, zato ker že po 4. uri se nekje začne na obzorju
pojavljati svetloba od sončnega vzhoda. Je potrebno včasih veliko potrpljenja. Za fotografijo vedno, a ne? Za fotografijo, ja, Ja. seveda, ampak samo pa, kam gremo fotografirati, se že predhodno odločim. Ne. Mnogokrat pa dobim tudi navdih popolnoma sproti, ker se odpravim na eno destinacijo, potem grem pa mimo, pa ko se na primer vračam, a mogoče bi bilo pa še tukaj dobro fotografirati. Ne. Pri nočni fotografiji je tudi veliko eksperimentiranja. Ne. Okay. Predvsem mi je pa zelo ljuba fotografiranje ob polni luni, ker so sama pokrajina, jaz pravim, da ima vedno veliko obrazov, ne, ampak po noči je definitivno en obraz, ampak ob polni luni je pa tudi drugi obraz. Sence so malce drugačne, so hkrati trde, ampak so hkrati mehkejše. Svetloba je drugačna kot je dnevna svetloba. In je pa tudi potrebno potrpljenja kot za vsako fotografijo. Včasih tudi posebej načrtujem, kdaj, ob kateri uri fotografirati, predvsem zaradi senc. Ker tudi sem fotografiral izvir reke Krupe v polni luni, pa ko sem šel prvič, sem malce zamudil in je od bližnjega gozda je senco metal na steno in sem potem pač šel naslednji dan uro in pol prej, ker je luna neposredno osvetljevala steno. Tako da vse je pa zelo zanimivo, vedno je nov navdih glede tega. Kot pravim, sem pa omejen z časom, koliko časa polna luna in seveda vremenskimi pogoji. Ja, sigurno, sigurno. To mi je zelo zanimivo, kako opisuješ, kako kot fotograf postaneš pozoren na res detajle v naravi, ki jih morda ne opazimo sicer, a ne, tako da moraš biti res prisoten v trenutku, skoraj bi lahko rekla, da si res pozoren na tiste stvari, ki grejo vsakodnevno lahko res mimo. Ja, to nekako menim, da je nekako v vseh nas fotografih, da čez čas začneš opazovati detajle, ki mnogi ljudje ne opazijo. Sam sem zelo pozoren predvsem na takšne detajle, predvsem v zadnjih let, kar se aktivno ukvarjam za fotografijo. In me je samo to potovanje, tudi skozi odkrivanje Bele krajine, je mene osebno tudi zelo spremenilo. Ja, to je moje naslednje vprašanje. Poleg tega, da si skozi fotografijo pozoren na take podrobnosti v naravi, kaj ti je to še dalo? Tudi odkrivanje, ne samo fotografije. Kako te je to osebnostno spremenilo? A se vidi tudi bližnji rečejo, da si drugačen, boljši morda? Jaz menim, da je prav videti, da me je to moje potovanje med odkrivanjem Bele krajine spremenilo. Lahko povemo, da tudi na začetku, to je že leta nazaj, sem bil mišljenja, zelo napačnega mišljenja, da kaj pa sploh imamo v Beli krajini. In danes, če me nekdo vpraša, kaj pa imate v Beli krajini, v resnici ne vem, kje bi začel. Ker imamo naravne znamenitosti, imamo kulturo, imamo zgodovino in meni je predvsem to, da sem resnično bolj začel ceniti samo Belo krajino, pa kje sem jaz doma, in zelo bi bil vesel, da če bi jo tudi mnogi drugi želeli videti na moj način in jo tudi cenili na takšen način kot jaz, ker Belo krajino imam resnično zelo rad. To je verjetno tudi eno izmed sporočil, ki bi jih dal gledalcem, da naj ljubijo, naj cenijo svoj domači kraj najprej, potem pa seveda tudi vse ostalo. Ja, seveda, se popolnoma strinjam. Ljudje, vsi, mnoge nas privlačijo nekako bolj oddaljene destinacije, pa tudi po Sloveniji, ampak jaz vedno pravim, da mogoče bi bilo dobro poznati domači kraj, prvo, in potem, ko poznaš dobro domači kraj, pa greš potem še pogledati, kako je drugje, kako so ljudje tam živeli, kako skrbijo za naravo in tako naprej. Sigurno. Tudi sama sem tako, vedno sem najprej šla ven,
Potem sem začela šele Kočevsko raziskovati, pa še toliko veliko, recimo Ponikve, jezerci tam, toliko veliko imam še za odkriti v domačem kraju, sicer sem že nekaj let v Ljubljani, pa vendar je Kočevje vedno moj domači kraj, vedno bo. Tako da ja, je res gledalce in gledalci, res pojdite najprej domov, potem pa okoli. Uroš, zelo veliko idej za izlete si nam dal, tako vodnih kot kulturnih, večinoma naravnih. Kje te lahko spremljamo, kje lahko dobimo informacije o tem, kaj ustvarjaš? Ja, mene predvsem je za tisto, ki jih zanima Bele krajine, lahko spremljate na moji Facebook strani Odkriti Belo krajino. Imam tudi spletno stran z istim imenom. To je pa v resnici to. Pa lahko bi še rekel za družbeno mrežo za občino Semič, kjer se delujejo na isti princip. Imaš tam podobne informacije, verjetno kot na... Ja, na sami Facebook strani občine Semič, če se ne objavljajo tiste uradne zadeve, se Facebook stran in tudi Instagram stran uporablja za promocijo naravnih, kulturnih in zgodovinskih znamenitosti, kot tudi prihajajočih dogodkov v naši občini. Tako da se vedno tudi najde za vsakega nekaj. Čudovito. Uroš, najlepša hvala, da si bil danes moj gost. Tudi meni si dal kar nekaj novih idej za izlet. Moram v kratkem ponovno v Belo krajino. Tako da, drage gledalke in dragi gledalci, upam, da ste tudi sami dobili nekaj idej, kam se boste odpravili v teh poletnih dneh ali pa potem jesenskih na izlete med vikendom. Dobrodošli v Belo krajino. Hvala, da ste bili danes z nami v oddaji Moja dogodivščina in se vidimo naslednjič.